Mi ne gremo na drug planet. Lahko, prosim, sam prepreš vrata. A se bom artikla lahko? Seveda. Jaz sem Mojca, ja. Jaz sem pobrošil, prosim. Mi ne gremo iz ansambla Jovar, na drug planet. Štremfel, jer ne je ta glavni dan, da smo mi tle. Bomo lahko šli tej? Ja. Kaj z muskal, ki? Sem rekla, da moram na Pauji dat. Pauji, no. Ja. Dvajset minut je čez deseto, pustno, šegavo, pestro, pa bomo tudi današnje dopoldne na Primorskem valu. V studiju so Jernej Štremfelj, Blaž Žgavec in Marijan Novak. Mi ne gremo na drug planet. Zdaj verjamem, da so nas vse skupaj res zasrbele pete. Kot rečeno, v živo so zaigrali Jernej Štremfelj, Blaž Žgavec in Marijan Novak. Zdaj bom pred mikrofon povabila Jerneja, kajti tako so mi dejali fantje, da Jernej, živjo, si glavni krivec za to, da ste danes prišli v studio. Dobrodošli in še enkrat lepo pozdravljeni. Ja, lep pozdrav. Kako se je zgodila tale vaša zgodba? Trio brez imena ali kako? Ja, tako je, trio brez imena. Mi smo en bolj priložnostni trio, ki se naberemo vsake toliko časa, ko nas kdo vpraša za kakšen nastop, kot se je zgodilo tudi včeraj popoldne. Drugače, Marjan in Blaž sta člana ansambla Javor, zelo znanega ansambla, ki ga gotovo vsi poznate, jaz jih pa velikrat pokličem, ko me vprašajo za kakšen nastop in mislim, da se z veseljem odzoveta na moje povabilo. Odlično. Kje ste nastopili včeraj in boste te pustne dni še kaj obarvali? Včeraj nismo nastopili, pustne dni pa kakšnega plana ni, da bi kaj posebej obarvali, je pa tako, da pri pustu nikoli ne veš, kaj se zgodi.
Ja, res je, najbolje je, da vse skupaj teče, poteka spontano, tako kot tudi naš današnji pogovor, ampak vi pa ste pripravili kar nekaj glasbenih točk tudi za današnjo priložnost, torej za obisk studija Primorski val. Jernej, kaj bomo slišali vnaprej? Ja, tako je. Pripravili smo nekaj avsenikov iz skladb napisanih za trio, torej harmoniko, kitaro in bas. Zaigrali jih bomo še nekaj, naslednja bo pa valček z naslovom Potrgat. Valček, morda še eno vprašanje, jer največkrat smo te že gostili, ne, kot gosta našega radija. Nas boš spomnil, le zakaj? Ja, nekajkrat sem reč, že bil v tem studiju. Enkrat sem, mislim, da je bil vzrok to, da sem dobil zlato priznanje na avsenikovem tekmovanju. Če se prav spomnim, je bilo to, ja. Kaj pa najdijak? Ja, tudi. Na? Tudi, ne? Tudi to je bilo, ja. Blaž se smeje. Tudi to je bilo, ja. Kakšna so študentska leta? Študentska leta, ne vem še kakšna so, ker še obiskujem gimnazijo, četrti letnik trenutno, bom pa to kmalo ugotovil, po mojem. Naj ti bo do užitek. Zdaj so spet na vrsti vsi trije fantje, Jernej, Blaž in Marijan. Valček bomo slišali in sicer v izvedbi teh treh fantov, sicer pa v originalu Avsenik. Ja, takole Jernej, Blaž in Marijan v našem studiu preigravajo narodno zabavne pesmi. Zdaj bi pa prosila Blaža, da se mi pridruži, da kakšno porečeva, da malce poklepetava. Blaž, od rojstva, ne, si dejal? Živjo, ja.
Ja, ja. Seveda, ja, tako. Ja. Brez Nadimka torej? Ja, brez. Član ansambla Javor za bas, kitaro. Ja, tako je, kontrabas, bas, kitaro pa bariton. Drugač tudi, bomo rekli, skoraj že 15 let vodim to skupino iz Črnega vrha, katerega član je tudi Marjan Novak. Ta trenutek pa bi res izkoristil, da bi še enkrat pohvalil, ne? On je tok, bomo rekli, skromen, res včast mi je, da danes igram z najdijakom tukaj. O Jerneju seveda govoriva, ja, odlično, no, takšne besede zagotovo pašejo, ne, vsakemu človeku. Tako je. Tudi Jerneju. Kako postujete? Ja, postujemo od hiše do hiše, se pravi, v vsaki hiši druga maska, tako da nas ne prepoznajo in fajn, lušno se imamo, no. A potem to pomeni koledovanje ali samo razveseljevanje? Lahko bi rekli tudi, ja. Tako da, tist, ki je pozabil po novo leto, je koledovat, a ne? Gre pa zdaj v maškare, pa je isto. In kaj naberete? Naberemo vse, ne? Klobase, krofe, tudi kakšen šilc dobrega žganja, pa tako naprej. No. Takole, da si človek priveže dušo. Dušo, ja, seveda. Ja. No, jaz ne dvomim, da si ljudje privežejo dušo tudi z vašimi skladbami, ja, jer ne je napovedal, da boste zaigrali še nekaj Avsenikov. Bo zdaj na vrsti spet polka? Zdaj bo, ja, valček bo na vrsti, mislim. Polka. Ja, jaz zmeri zamešam komade. Meni zmeri drugače vodim program pri ansamblu, ja. Pa tudi pri ansamblu mi zmeri te zadnje povejo, kjer bomo zaigrali tako, da mogoče tudi kakšen ton ta prvi. Ni ta pravo, od ta prave pesme, ampak mi se neč nasekiramo tok za važno je, da z dobro musko tudi naredimo kasneje žur in to je važno. In kolikor je slišati, vam to zelo dobro uspeva. Hvala, hvala. Blaž, lepo prosim in seveda tudi Jernej ter Marjan.
Trio brez imena, dva sta tudi člana ansambla Javor, to sta Blaž in Marjan in pa seveda ne pozabimo na Jerneja. Danes v studiu Primorskega vala, ja, Marjan, lepo prosim za k besedi. Marjan Zi, da ne bo pomote, ne. Tako, Marjan? Ja. Prej sem ja. Te malo popravil, upam, da ne boš zamerila. Prav, gotovo ne. Recimo, da je tudi moj priimek nekako takole včasih dvomljiv pri zapisu, ni ma uri, ampak je ma vrji. Ne? Ja, takole, da te čisto razumem. Marjan, kdaj si se, zgledaš mladostno, no? Kdaj si se pridružil ansamblu Javor? Ja, to, da zgledam mladostno, je tudi res. Javorju sem se pridružil, ja, lih 3 leta bo približno, že malo več, 3 leta nazaj. Smo začeli skupaj ustvarjati. Prihaja nov CD, moram povedati. Včeraj, če je kdo slučajno gledal, smo bili v oddaji Slovenski pozdrav. Gledalci si horno poznajo na Slovenija 1. Predstavili smo se z našo priredbo Slakove viže iz leta 64, Sinko ne sprašuj. So jo zelo pohvalili, tako da vsi vabljeni k ogledu. Ponovitev oddaje bo v nedeljo. Tam enkrat po južni, če se ne motim. Drugače pa je seveda na YouTubu. Ja, kot pa sem že prej omenil, zdaj nastaja nov CD. Še par polk bomo posneli, potem pa bomo to izdali. Seveda bo vaš radio za to pravočasno izvedel, tako da... Tako, ker naši poslušalci in poslušalke poznajo tudi Primorski val, ne. Naj bo to kar povabilo, da se nam takrat, ko izdate vaš CD, pridružite v studiju v živo in nam ga seveda predstavite tako nam, kot našim poslušalkam, poslušalcem. Kdaj se je pa začel tale trio z Jernejem in Blažem? Tu, zelo zanimivo vprašanje. Po moje še sami ne vemo, ampak naši začetki segajo že zelo dolgo nazaj. Po moje smo se tako tudi spoznali. Z Jernejem se že dolgo poznava, tudi z Blažem se poznava že. Prej, kot sva glasbeno sodelovala, čeprav so tudi že prej glasbeno sodelovala. Tako da, že zelo dolgo, ja. Priložnostni trio, kot sta že oba prej omenila. Več ali manj kot 3 leta? Več. Več kot 3 leta? Ja, definitivno. Si tako tudi prišel v ansambel Javor? Ja, na veliko ohcetih smo se videli, na veliko veselicah in sem že kdaj zaigral z njimi. Harmonikar ansambla Javor je mene prej učil frajtonarico, tako sem se v bistvu sploh spoznal na začetku z ansamblom. Tako da ja, korenine so že Ampak dolgo. Oboje, tako trio kot ansambel Javor, je zelo uspešna zgodba, naj se takšna tudi nadaljuje. Še boste zaigrali nam in našim poslušalkam in poslušalcem. Tako je. Marjan, kaj nam pripravljate še za naprej? Sedaj vam pripravljamo še 2 skladbi, naslednja pa je Spomin na Cirih. Prav tako lepa kompozicija bratov Avsenik, tokrat v trio izvedbi, ampak to še ne pomeni, da bo kaj slabše. Se bomo potrudili. V to smo se tudi že po slišanem in poslušanjem prepričali. Izvolite, fantje. Thank you.
Še eno imajo pripravljeno fantje Jernej Štremfelj, Blaž Žgavec in Marijan Novak, zaenkrat trio brez imena, mogoče nas ob naslednjem obisku presenetijo tudi s tem, kot rečeno, še zadnjo muziko. Strani trija bomo zavrteli, kar poslušali, jo bomo, kaj ti fantje danes igrajo uživo v našem studiju. Naj pa hkrati že napovem še enega glasbenega gosta. Kaj glasbenega gosta? To bo prava glasbena skupina cerkljanskih harmonikašev. Ostanite v naši družbi.